tranzicija ni lahka, nobena, ne? Niti moja, niti tranzicija kogarkoli drugega. In kar se tiče teh, recimo, momentov, skozi katere pač greš, ne, vseh teh sprememb, tukaj gre zgodba kar dost podobno, več ali manj pri vseh transpolnih. Ne. Začne se za tistim najprej olajšanjem, ki mu sledi en strahoten obup, in potem kupica nekih vprašanj, na katere nimaš odgovorov in zdaj nekatere bolj, nekatere manj, to potre, jaz sem imela tukaj kar težave, no, moram priznati. In če ne bi tega rešvala s usporedno s psihoterapijo, ki mimo grede ni del zdravstvenih storitev, ki jih pokriva zdravstveno zavarovanje, ne, so je pač to treba čisto samo plačniško se lotiti, me verjetno se verjetno danes ne bi medve tukaj pogovarjale.